Ja, vprašanje, ki se velikrat pojavlja, kaj sploh prostata je? Prostata, povedano enostavno, je moška spolna žleza, ki je v rojstvu moškega se zelo majhna, tehta vsega nekaj gramov. Kasneje, v času pubertete, pa pridobiva na svoje velikosti in je v odrastnem življenju moškega velika zadobljena oreh, skratka, ne toliko kot tole jabolko, če je tako velika, potem bi bila seveda že znatno, znatno pa velika, ampak seveda vsekako pa potem v fazi kasnejši prostata lahko pomembno zraste. In moški se največkrat zavedamo še takrat, čeprav njena ključna funkcija je, da proizvaja svoje dovolj tekočine, da imamo svoje lahko ustrezen semenski izliv, skratka za našo reprodukcijo, brez prostate ne bi bilo razvoja življenja. Farmedika, vaš partner pri zdravju.